Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Na današnji dopoldanski tiskovni konferenci vlade so pristojni predstavili stanje v domovih za starejše na Primorskem. Spregovoril pa je tudi vodja civilne zaščite Srečko Šestan. Več v prispevku Janeza Hočevarja. Epidemija novega koronavirusa v Sloveniji ne pojenja, na kar zgovorno opozarjajo dnevni podatki o številu okuženih, hospitaliziranih, odpuščenih in umrlih. V občinah so številna žarišča, prav posebej pa je virus prisoten v DSO-jih in varstveno-dnevnih centrih. Po mnenju vodje regijske ekipe območne enote civilne zaščite Koper je problem specifičen. Pomanjkanje kadra je tisto najbolj ključno in tukaj z ojačanjem kadra na lokalni ravni bi zagotovo naredili zelo velik premik v pomoču socialnih zavodov. In čeprav je vloga civilne zaščite predvsem svetovalna in logistična, kar se organizacije dela rdečih con in izobraževanja zaposlenih tiče, pa je ključno sodelovanje vseh sodeležnikov. Tudi v teh ustanovah se bodo pridružili pobudi, ki jo bodo izvajali v vseh zdravstvenih centrih. Kar se tiče obveznega testiranja, rednega testiranja, zaenkrat še nimamo natančnih informacij, vsekakor pa testiranje zaposlenih, vseh zaposlenih pozdravljamo. Testiranje vseh je pomembno, saj prihaja osebje v stik z varovanci in obstaja možnost prenosa. Pri tem je pomembna prav vsaka pomoč, tako tudi različnih struktur civilne zaščite, ki situacijo v DSO-jih in VDC-jih redno spremljajo. Težave še stan vidi na več predeljih. Seveda tukaj se DSO-ji srečujejo predvsem na treh področjih z velikimi težavami. Prva je to, kar je moja predhodnica že omenila, kadrovsko problematika, predvsem seveda v zdravstveno negovalni službi. Pomankanje zaščitne opreme trenutno sicer ni tako pereče, kot je bilo med prvim valom, bo pa aktivacija blagovnih rezerv kmalu na dnevnem redu. Izpostavil pa je še nekaj. In tretja stvar, ki jo je tudi predhodnica omenila, so pa seveda vzpostavitve teh tako imenovanih rdečih con, predvsem tam, kjer so prostorsko neizvedljive v samih domovih, ali pa je število teh oskrbovancev toliko, da seveda zmanjka prostora. Pomoč DSO-jem bo potekala tako na občinski kot tudi na državni ravni, kjer bo v prvi vrsti namenjena zdravstvu. Gre za večstopenjsko strukturo. Štiri strukture, ki so bolj pomembne ali pa ki bolj pomagajo organizirano, to je seveda civilna zaščita kot krovna struktura, ta izvaja logistično pomoč in pa zagotavljanje materialnih sredstev, če so potrebna za delovanje ali pa za boljše delovanje, pomeni žabojniki, šotori, postelje, agregati. Naslednji stopnji vključujete Rdeči križ 60 do 300 prostovoljci na dan, kakor tudi gasilska društva. Prostovoljska pomoč pa se s tem še ne konča. No, naslednja struktura je slovenska filantropija, ki dnevno, bom rekel, do 26 prostovoljcev pomaga. Začeli so najprej v domu na Bokalcih, ki je bil prej že omenjen, in pa seveda tudi slovenska Karitas, ki pomaga v domovih za starejše in pa sodeluje pri drugih aktivnostih, to je poključeno do okrog 60 prostovoljcev dnevno. Civilna zaščita tako na različne načine pomaga v kar 64 od skupno 102 domovih starejših občanov pri nas. V ponedeljek so opravili 5596 testov na okužbo z novim koronavirusom, od tega sta bila 1302 pozitivna. Umrlo je kar 59 bolnikov s COVID-19, v nedeljo 45, kar je največ doslej v enem dnevu. V bolnišnicah zdravijo 1299 covidnih bolnikov, 7 več kot dan prej, 204 oziroma 3 več kot v nedeljo pa potrebujejo intenzivno zdravljenje. Trenutno v državi okužbo preboleva 20.337 ljudi, kar je 214 več kot dan prej. V zadnjih 14 dneh se je okužilo 970 ljudi na 100 tisoč prebivalcev, tako kažejo podatki sledilnika za COVID-19. Ponedeljkov delež pozitivnih testov je znašal 23,27%, kar je najmanj v zadnjih dveh tednih. Nižji delež od tega je bil nazadnje 8. novembra in sicer 22,49%.
Odbor Državnega zbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo se je nedavno seznanil s poročilom o pripravah in ukrepih policije v zvezi z nasilnimi protesti v Ljubljani dne 5.11.2020 in oceno varnostne situacije. V nadaljevanju seje so poslanci parlamentarnega odbora z 9 glasovi za in 7 proti potrdili, da je bilo ravnanje policije na protestu ustrezno, profesionalno in učinkovito. Po mnenju opozicije bi lahko to sicer presojala le stroka. Na protestu 5. novembra v Ljubljani je bil huje telesno poškodovan fotoreporter in lažje eden od novinarjev. Poškodovanih je bilo tudi več policistov ter njihova oprema. Ker to vrsten shod strani organizatorjev ni bil prijavljen, poslanci koalicije opozarjajo. Ni prav in ni pošteno, da državljanke in državljani plačujemo za stvari, ki so organizirane in jih nekdo pač samo ne prijavi. To je dolžen storiti, to delajo tudi drugi, ko organizirajo svoje dogodke in prireditve. Ustrezno prijavijo policiji, ustrezno po potrebi prijavijo upravni enoti in ustrezno potem pridobivajo tudi različna dovoljenja. Struktura udeležencev in program shoda niso bili znani. Skladno z zakonom je za varovanje takšnega shoda odgovorna policija. Poleg tega, da skrbijo za varnost, je njihova naloga tudi, da izsledijo organizatorja, kar poskušajo na več načinov. Sigurno je javno pozivanje preko javno dostopnih spletnih medijev, potem, če se te osebe, preko tudi pojavijo tega dne ob tej uri na samem shodu, prevzamejo vlogo liderja, usmerjanja, organizatorja. To so vse elementi, ki kažejo, da je bil shod organiziran, ampak ne prijavljen. Proti sklepu, da je policija svoje delo opravila ustrezno in učinkovito, so na odboru ostro nastopili poslanci dela opozicije. Poslanec liste Marjana Šarca Jani Möderndorfer je ocenil, da lahko delo policije na protestu presojajo le strokovnjaki, ne pa tudi poslanci. Ko gledam televizijo, poslušam policijo, kako poda neke svoje izjave, informacije, potem pa poslušam strokovnjake, ki so bili nekoč v vaših vrstah in pripovedujejo določene stvari in potem si ne jaz kot laik ustvarjam mnenje, kdo ima prav in kdo ne. V opozicijskih vrstah so trdili, da bi morali v policiji sklicati 3-člansko komisijo, ki bi preverjala upravičenost in uspešnost uporabe prisilnih sredstev. V policiji so njihove navedbe zavrnili. Ta komisija ni bila ustanovljena, ker zato niso bili izpolnjeni pogoji, torej pogoj je, da je bilo prisilno sredstvo uporabljeno proti najmanj 5 osebam in da je pri tem nastala najmanj lahka telesna poškodba. Kot je že bilo večkrat povedano, teh lahke telesne poškodbe ni bilo, ker smo že povedali, da nobeden od protestnikov pri uporabi prisilnih sredstev ni bil poškodovan. Parlamentarni odbor je na koncu ugotovil, da je bilo ravnanje policije na protestu ustrezno, profesionalno in učinkovito. Odbor je razpravo o nasilnih protestih sicer začel že 12. novembra, nadaljeval pa jo je 13. in 23. novembra za zaprtimi vrati. Direktor Sove Janez Tušek je namreč na seji 12. novembra povedal, da je Sova spremljala dogajanje, povezano s protestom, o podrobnostih, ki so zaupne narave, pa ni mogel govoriti. Predsednik odbora Državnega zbora za notranje zadeve Branko Grims je zoper poslanca Levice Miho Kordiša vložil kazensko ovadbo zaradi izjav po zaprti seji odbora minuli teden, na kateri so govorili o varnosti na nasilnih protestih v novembru. Gre za podatke Sove, zato obstaja sum kaznivega dejanja izdaje tajnih podatkov in zlorabe uradnega položaja, je še dejal poslanec Grims. Protivladni protesti že nekaj časa vzbujajo skrb med državljani, še posebej pa zadnji protest, ki se je zgodil v četrtek 5. novembra. Takrat so nasilni protestniki v prestolnici v policiste metali pirotehniko in granitne kocke. Odbor za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo je tako minuli teden obravnaval poročilo o pripravah in ukrepih policije v zvezi z nasilnimi protesti v Ljubljani 5. novembra ter ocenil varnostno situacijo. Ker je poslanec Levice Miha Kordiš po zaprti seji medijem dejal, da počasi kapljajo informacije Sove do poslancev, pri čemer se je izrecno skliceval na informacije slovenskih obveščevalnih služb, je Grims vložil kazensko ovadbo zoper Kordiša. Glede na navedena dejstva, obstaja torej sum, da je
poslanec Levice, gospod Miha Kordiš, storil kaznivo dejanje zlorabe uradnega položaja ali uradnih pravic, uradna oseba ali druga oseba, ki v nasprotju s svojimi dolžnosti varovanja tajnih podatkov sporoči ali izroči komu tajne podatke ali kako drugače omogoči, da pride do njih ali zbira take podatke, se kaznuje z zaporom do 3 let. Na seji je direktor Sove Janez Tušek povedal, da je agencija spremljala dogajanje, da pa ne more predstaviti podatkov, ker so označeni stopno tajnosti tajno. Člani odbora, kot veste, bi bili dolžni varovati podatke in so še vedno jih dolžni varovati. To velja tako za dejansko uporabo in predstavitev točnih podatkov, kot za kakršnokoli manipuliranje s temi podatki. Ravnanje izven zakonskega okvira, ko gre za tajne podatke, je očitna zloraba uradnega položaja oziroma uradnih pravic. Kot je tedaj navedel Kordiš, je iz javno dostopnih informacij mogoče sklepati, da so v policiji in političnem vrhu vedeli, kakšen protest se pripravlja in bi stopnjevanje nasilja na marsikateri točki lahko preprečili. Namesto tega pa so uporabili represivna sredstva, kar da naj bi ustrezalo političnemu vrhu oziroma premijeju Janezu Janši in njegovemu krogu. V Sovi so odločno zanikali interpretacije poslanca Levice in zatrdili, da so neresnične in netočne ter ne odražajo dejanskega stanja. A Kordiš tudi danes ne odneha. Kot vsi vemo, imajo v SDS zelo radi pravljice. In te pravljice se da zapisati tudi v obliki kazenske ovadbe, ampak bo še vedno pravljica. Vprašajmo se torej, zakaj Branko Grims preusmerja s pravljicami pozornost od problemov v tej državi. Zaradi tega, ker je vlada Janeza Janše v svojih 8 mesecih vladanja popolnoma pustila ljudi na cedilu, ni se ustrezno odzvala na epidemijo, ljudje umirajo in ljudje trpijo. Da ljudje umirajo in trpijo, ni kriva vlada, kot pravi Kordiš, temveč virus COVID-19, ki je prizadel celoten svet. Da pa vlada Janeza Janše ljudi ni pustila na cedilu, dokazujejo sprejeti protikoronski zakoni, ki jih je vlada pripravila z namenom omilitve posledic drugega vala epidemije COVID-19. Glede na vse navedeno sem pač tožilstvu predlagal, da naj preveri in zbere ustrezne podatke, izvede postopke in pri tem prepustu strokovni oceni tožilstva, da samo po svoji oceni ugotovi tudi, ali so prisotni okoliščine kakšnih drugih kaznivih dejanj. Javnost je bila iz poročanja medijev dobro seznanjena s tem, da so se nasilnih nemirov v Ljubljani udeležili nekateri znani levičarski akterji, ki so svojo udeležbo z objavo, na primer, lastnih fotografij na javnih internetnih platformah potrdili kar sami. Dejstvo je, da je to njegovo izjavo potem mirno objavljala tudi stranka Levica in po drugi strani, da pač zagotovo se ni to zgodilo po naključju, to se pravi, dejanje je bilo storjeno z zavestjo ali, če želite, z očitnim direktnim naklepom. Grims pričakuje, da se bo zadeva preučila ter da bo doživela ustrezen epilog na pravosodnih organih. Pri tem opozarja, da v primeru, da se bo tako ravnanje stopnjevalo ali nadaljevalo in pri tem ne bo sankcionirano, potem bo varnost v državi ogrožena. Vodja svetovalne skupine za COVID-19 pri Ministrstvu za zdravje Bojana Beović je povedala, da bo skupina vladi ta teden predlagala podaljšanje veljavnih ukrepov za zajezitev novega koronavirusa. O morebitnih spremembah bi se lahko pogovarjali šele takrat, ko bodo nazadnje sprejeti ukrepi pokazali učinek. To je proti koncu tega tedna. V nekaterih državah so po nekaj tednih trajanja ukrepov, denimo v Avstriji, zaznali umirjanje epidemiološke situacije. Pri nas tega ni zaznati, kar Beovićeva pripisuje drugačnemu dojemanju teh ukrepov v naši družbi. Veliko žal k temu prispeva tudi agitiranje opozicije k kršenju ukrepov. Namesto, da bi se skupaj borili proti virusu, nekateri še vedno bijejo politični boj za povratek na oblast. Hitro širjenje virusa in otežene razmere niso povzročile zgolj zdravstvene krize, ampak je epidemija vplivala tudi na gospodarstvo. Vlada je pripravila že 6. paket ukrepov za omilitev posledic epidemije, ki predstavlja predvsem paket pomoči delodajalcem in zaposlenim za zaščito delovnih mest. V tem svežnju bodo uvedli nekatere nove ukrepe, druge bodo podaljšali ali dopolnili. Če bodo podjetja dala vlogo za 100% nadomestilo
za plačilo za začasno čakanje na delo, potem bodo lahko skupni znesek določila v višini največ 800 tisoč. Če bodo dobila nadomestilo v višini 80%, potem tega skupnega maksimalnega zneska ni in seveda to pomeni, da je ta znesek neomejen. Tistim podjetjem, ki je padel prihodek za več kot 30%, bodo dobila nadomestilo za plačilo tako imenovanih fiksnih stroškov. To je za najemnine, zavarovanje, nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, plačilo za energente, komunalne storitve in tako naprej. To nadomestilo bo podjetje dobilo za vse 3 mesece skupaj 20. januarja. To se pravi 20 dni po zaključku obdobja, za katerega bo dobilo to nadomestilo, se pravi za mesece oktober, november in december. Do 31.1.2021 podjetjem ne bo treba plačati kreditov oziroma anuitet od teh kreditov. Po tem datumu pa je v zakonu dana možnost, da vlada podaljša čas moratorija še za 6 mesecev. Je nekoliko sproščena tudi tako imenovana jamstvena schema, ki omogoča bankam, da dobijo jamstvo za kredite, ki jih dajo podjetjem. Za izobraževanje bo vlada zagotovila sredstva za telekomunikacijsko opremo, kar pomeni, da bodo vsi otroci imeli možnost uporabe telekomunikacijske opreme. Rešitve se nanašajo na to, da se vrtci v sedanji situaciji ne plačujejo, še posebej, če gre za zaprtje vrtca, oziroma ker otroci ne morejo bivati v vrtcu. Ravno tako se ne plačujejo nastanitve v študentskih domovih. V teh težkih časih epidemije novega koronavirusa, ko smo priča povečanemu številu okužb in posledično tudi smrti, se zdravstvena stroka sooča z vedno bolj perečim vprašanjem triaže in o njenih etičnih, medicinskih in kazenskopravnih vidikih. Predstavniki stroke poudarjajo, da je triaža normalna in vsakdanja praksa v racionalni medicini. Strokovno pogojena triaža je nekaj, kar vsakodnevno poteka in celo mora potekati. O tem, koga reševati v času epidemije, pa poslušajmo v naslednjem prispevku. Epidemija COVID-19 je tudi etični izziv slovenske družbe. V običajnih okoliščinah zdravniki ocenijo, kakšno zdravstveno pomoč bolniki potrebujejo. V epidemiji pa se stopnje nujnosti spremenijo. Odločitve se prilagajajo zdravstveni ogroženosti posameznikov in populacijskih skupin. Vprašanje, koga reševati v času pandemije? Moje mnenje, vsakega bolnika. Vsak bolnik si namreč tudi v času pandemije zasluži sodobno medicinsko obravnavo, ki temelji na medicinski stroki. In pri tem je povsem nepomembno, ali ima pandemsko okužbo ali ne. Sodobna medicinska oskrba je z dokazi in izkušnjami podprto zdravljenje, ki bolniku podaljša življenje, izboljša njegovo kvaliteto ali olajša težave ob umiranju, če ozdravitev ni možna. To področje imenujemo paliativna medicina. Zdaj, druga stvar, ki bi jo rad povedal, je, da je triaža pravzaprav normalna in vsakdanja praksa v racionalni medicini. Torej, strokovna pogojena triaža je nekaj, kar pravzaprav vsakodnevno poteka in mora potekati. To pomeni, da se vsaka bolezen ali pa vsaka diagnostika s časoma vedno bolj definira. Pričakuje se, da so triažne prioritete strokovno upravičene, solidarne in razumne. Podpirajo naj vzajemno sodelovanje med zdravstvenimi področji in vzbujajo zaupanje javnosti v sicer omejujoče, a dobronamerne triažne odločitve. Z različnimi stopnjami prioritet se z omejenimi viri in kadri skuša doseči kar največji učinek. S tem
pa se vedno sproži tudi vprašanje o pravičnosti zdravstvenih prioritet in spoštovanju etičnih vrednot. V stikih z obolelimi za COVID-19 pa obolevajo tudi zaposleni v zdravstvu. Že prej prisotna kadrovska stiska se dnevno poglablja z na novo obolelimi ali karantensko odsotnimi zdravniki, medicinskimi sestrami in negovalci. Mnogi od izzivov, s katerimi se sedaj soočajo tako bolnišnice, kot domovi za starejše občane, niso seveda nekaj novega, celo do neke mere smo pričakovali, da bi ob nekem velikem pritisku nenadne krize lahko se soočili s takimi izzivi. Dokler nimamo specifičnih zdravil in učinkovitih in varnih cepiv, smo v vseh okoljih soočeni z velikim številom obolelih. Največ hudobolnih in umrlih je med starejšo populacijo, kar je še posebej očitno v Sloveniji, saj sodi med najhitreje starajoče se družbe na svetu. Epidemije imajo številne implikacije. Tukaj se pojavlja veliko dilem, vprašanj, potreb, nerešenih zapletov. Po eni strani je to, kar smo danes že slišali, pojavijo se zelo velike potrebe po zdravstveni oskrbi in če so te potrebe večje, kot so kapacitete, potem se bo seveda pojavlja vprašanje, kdo ima prednost in kako bo to zagotoviti. Če sploh debatiramo o tem, da triažiramo kogarkoli. O virusu SARS-CoV-2 še ne vemo vsega, ne poznamo še njegovih dolgoročnih posledic prebolele bolezni in trajanja pridobljene imunosti. Možno je, da se bo nekaj, v kar danes verjamemo in upamo, izkazalo za napačno. Ob vsem, s čimer se ob epidemiji COVID-19 srečujemo, se še vedno učimo. Zato je pomen etičnih vrednot še toliko večji. V Univerzitetnem kliničnem centru Maribor je trenutno hospitaliziranih 218 bolnikov s COVID-19, kar je najvišje število doslej. Od tega je 47 oseb na intenzivnem zdravljenju. Zaradi velikega priliva COVID-nih bolnikov minuli konec tedna so jih morali del preseliti v druge slovenske bolnišnice. Po besedah strokovnega direktorja UKC Matjaža Vogrina so prejšnji teden pričakovali, da se bo število bolnikov s COVID-19 te dni začelo že zniževati, a se je položaj konec tedna znova zaostril. Preko vikenda se je število covidnih bolnikov povišalo kar za 40, je pojasnil v današnji izjavi za medije. Del bolnikov so preselili v manj obremenjene bolnišnice in UKC Ljubljana. Iskrena hvala vsem za pomoč, je dejal Vogrin in dodal, da ob skrbi za bolnike s COVID-19 ne pozabljajo na skrb za ostale bolnike. Ptujska županja Nuška Gajšek je z vodstvi tamkajšnjih komunalnih podjetij, javnih služb Ptuj in podjetjem Štraf podpisala izvajalsko pogodbo za evropsko in državno sofinanciran projekt gradnje kanalizacijskega omrežja. Kot je ob tem povedala Gajškova, gre za enega največjih projektov na Ptuju v zadnjih letih, vrednega 9,5 milijona evrov. Več o prispevku Tatjane Filipič. Minuli teden je bila strani mestne občine Ptuj in izvajalci podpisana pogodba za izvedbo projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Drave. Začetek projekta sega v leto 2017. Do leta 2019 je občina pridobivala projektno dokumentacijo za izvedbo načrtovanih del ter potrebna zemljišča, v letu 2020 pa tudi vsa gradbena dovoljenja. Mi si obetamo iz tega projekta 32 km novega kanalizacijskega omrežja. Zajete so četrtne skupnosti ulice, v četrtni skupnosti Breg Turnišče, Rogoznici. Za Rogoznico seveda imamo v mislih tudi Kicar, Novo vas pri Ptuju, Mestni vrh Pacinje, Spodnji Velovlek in seveda Žabjak, poleg ostalih cest. Potem tudi četrtna skupnost Panorama v enem delu, Center in Grajena. Narejenih bo 698 priključkov. Projekt je vreden slabih 9,5 milijona evrov, 6,5 milijona evrov pa so pridobili od države in evropskih sredstev. Kot pravi županja, gre za enega večjih projektov, zato jih čaka veliko dela. Smo ekipa, ki bo znala stopiti skupaj, ki bo delala v najboljšem možnem interesu vseh občank in občanov mesta Ptuj in da bomo to investicijo, kot že mnoge druge, pripeljali tudi to srečno do konca, zato da bodo naši ljudje imeli tisto pravo platformo za nadaljni razvoj, ki je za našo občino izjemnega pomena.
Namen investicije je gradnja komunalne infrastrukture za odvajanje odpadne vode v skladu s slovensko in evropsko zakonodajo s ciljem varovanja in zaščite vodnih virov in zmanjšanje vplivov na okolje. In za kako zahtevno gradnjo pravzaprav gre? Gre namreč za klasično gravitacijsko in v manjšem delu 4,4 km tlačno kanalizacijo z klasičnimi materiali, PVC, SN8, polnostenskimi cevmi, z železnimi armiranimi jaške. Znotraj tega se bo potrebno organizirati in, kot pravi direktor komunalnega podjetja Ptuj, z maksimalnimi napori udejanjiti podpisano pogodbo. Kanalizacija, ki bo zgrajena v tem projektu, bo mestna občina pravzaprav pridobila ali pa dosegla približno 98% pokritnost kanalizacijskega omrežja v mestni občini Ptuj, kar je seveda tudi pogoj za sofinanciranje tega projekta. Rok za izvedbo je 1100 dni skupaj z reklamacijskim rokom. In seveda v tem obdobju je odvisno tudi od vremena, ali bo zima takšna, da bomo lahko delali, ali bo zima nam to omogočala, potem bomo seveda iskali primerne več podizvajalce. Kot pravi ptujska županja, gre za eno najpomembnejših investicij, v bližnji prihodnosti pa večjih projektov ne načrtujejo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišel je se tisti čas v novicah, ko moramo pogledati na naš spletni portal Nova24TV in pogledati, kaj naši kolegi ustvarjajo čez cel dan. Namreč prinašajo vam najbolj aktualne novice iz Slovenije. Tale je zagotovo ena takšnih. Človek, ki je imel dobro kariero, ki je z Nino Pušlar posnel komad, ki nam je vsem nekako vlil dobro voljo in pa neko pozitiven odnos do življenja, se je sedaj, potem ko je našemu snemalcu iztrgal kamero iz rok, sodeloval na protestih, lotil tudi direktorja NIJZ Milana Kreka, seveda govorimo o Zlatku Čordiču. Zlatko Čordič, če smo popolnoma pošteni in objektivni, se je danes za to svojo napako že opravičil, pa vendarle se lahko vsi sprašujemo, kaj mu je šlo po glavi v tistem trenutku oziroma kaj mu gre po glavi skozi vso to epidemijo, da tako agitira proti ukrepom. Tale prispevek na naši spletni strani je prav tako zanimiv. Karl Erjavec naj bi bil kandidat za mandatarja koalicije ustavnega loka, če Jožetu P. Damjanu ne bo uspela, pa vendar Karl Erjavec se je spremenil. Od trenutka, ko so ga njegovi nekako odstrelili iz Desusa, potem, ko so se ga odrekli, ko je pristal nekje, kjer politik njegovega kova mogoče ne bi smel ali pa mu ne bi bilo treba pristati, se je očitno spremenil, nekako se zauzema za socialno tržno ekonomijo, torej za isti sistem, za katerega se zauzema madžarski premier Orban. Tako da zanimiv članek, preberite si ga. Seveda pa zanimivo zgodba tudi tale iz našega portala, ko nekdani socialni demokrati spregovorijo o tem, kaj se bo zgodilo z koalicijo ustavnega loka. Gospod Pertinač pravi, da bo ta projekt propadel, da je obsojen na neuspeh. Seveda, če skupaj da štiri ljudi, ki se ne morejo prenašati med sabo, na to pa jim daš še nekoga, ki ni bil nikoli na nobenih volitvah v zgodovini Republike Slovenije izvoljen na nikakršno funkcijo za šefa, se zna zgoditi, da se bodo ti ljudje v kratkem skregali. No, na našem spletnem portalu je še veliko drugih zanimivih novic, tako iz Slovenije, kot lokalnega okolja, kot tudi iz tujine. In tja gremo naprej v naših večernih novicah, kajti ne dogaja se vse v naši lepi Sloveniji in COVID kriza ni samo pri nas, pač pa po celem svetu. Sledijo prispevki iz tujine. Britanski premier Boris Johnson je v ponedeljek napovedal, da stroge ukrepe, ki trenutno veljajo za vso državo, s prihodnjim tednom odpravljajo. Ker so laboratoriji vse bliže proizvodnji cepiv za COVID-19, britanski premier verjame, da bodo prebivalci kmalu ugledali luč na koncu tunela. Velika Britanija si je do sedaj zagotovila okoli 350 odmerkov različnih cepiv, od tega jih bo skoraj okoli 100 milijonov proizvedlo podjetje AstraZeneca.
V preteklih tednih so tako družine kot tudi podjetja sledila ukrepom, ki so se izvajali na državni ravni. Tako smo uspeli upočasniti porast okužb ter sprostiti pritiske na naš zdravstveni sistem. Lahko potrdim, da se bodo državni ukrepi končali 2. decembra ter da ne bodo podaljšani. Kljub temu, da ukrepe na državni ravni v začetku decembra odpravljajo, pa hkrati uvajajo večstopenski regionalni sistem, s katerim upajo, da bodo uspešno nadzorovali potek pandemije ter omejili širjenje okužb. Kratkoročni načrti med drugim vključujejo množično hitro testiranje, ki so ga dosedaj uspešno izvedli v mestu Liverpool. Sistem trenutno preizkušajo v ustanovah nacionalnega zdravstvenega sistema ter v domovih za ostarele, kjer upajo, da bodo tako znova omogočili obiske. Od prihodne srede bodo ljudje znova smeli iz hiše ter se srečati na zunanjih javnih površinah, če bodo ob tem upoštevali vsa pravila. Znova bodo potekali cerkveni obredi, poroke, zunani športni dogodki, odpirajo se trgovine, telovadnice ter ostale ustanove. Športni stadioni ter glasbene prireditve bodo znova smeli sprejeti do 4000 obiskovalcev. Kljub temu pa bodo lokali odprti le v tistih mestih, ki se ne bodo nahajala v območjih z najvišjo stopnjo ogroženosti. Tristopenski sistem bo sicer podoben tistemu, ki je veljal pred razglasitvijo ukrepov na državni ravni, vendar pa bodo omejitve ponekod še zaostrili. Vlada bo razdelitev območij glede na stopnjo ogroženosti predvidoma sporočila v četrtek. Britanske oblasti pa so medtem napovedale tudi začasno omilitev ukrepov v času Božiča, s čimer želijo ljudem omogočiti, da praznike preživijo z najbližjimi. Da omogočimo družinska srečanja ter obenem zmanjšamo tveganje, sodelujemo z regionalnimi oblastmi, da v Božiču začasno prekinemo omejitve. Tako bomo povezali celotno Združeno kraljestvo ter s tem pokazali našo enotnost. V britanskem zdravstvu trenutno pripravljajo tudi načrt za cepljenje, ki ga bodo predvidoma predstavili decembra. Cepiva podjetja AstraZeneca so med preizkusi sicer pokazala okoli 70% učinkovitost. Premier Johnson pa kljub temu svari, da bo zima še dolga ter da bodo letošnji prazniki nekoliko drugačni. Poglejmo še vreme. V sredo bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti bo dopoldne še megla ali nizka oblačnost, ki se bo ponekod na vzhodu lahko zadržala večji del dneva. Najvišje dnevne temperature bodo 3 do 8 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved, po kateri ne spreglejte novice o pripravah zimskih služb na prihajajočo zimo. Jutri bo po večini jasno, po nižinah v notranjosti bo zjutraj in dopoldne megla ali nizka oblačnost, ki se bo ponekod lahko zadržala večji del dneva. V četrtek bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost, ki se lahko predvsem na vzhodu zadrži večji del dneva. Nizka oblačnost se lahko pojavi tudi ob morju. V petek se bo nadaljevalo suho vreme. Nad Srednjo Evropo in severozahodnim Balkanom se je okrepilo območje visokega zračnega tlaka. V višinah bo popoldne spet začel dotekati toplejši zrak. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi prispevek o pripravljenosti zimskih služb na prihajajočo zimo. V Mariboru, tako pravijo, so na zimsko sezono pripravljeni. Tako zagotavljajo v podjetju Nigrad, poroča Stanko Sel. Javni holding Maribor združuje 6 podjetij, katera opravljajo dela javnih služb, spada podjetje Nigrad, ki poleg ostalih komunalnih storitev opravlja tudi dela zimske službe. Pod okriljem holdinga naj bi se omogočil hitrejši razvoj ter izboljšale storitve, med katere spada tudi čiščenje snega na javnih površinah. Zadovoljstvom lahko povemo, da je zimska služba tehnično, tehnološko ustrezno in dobro pripravljena. Gotovo pa so za njeno izvedbo vedno predvsem potrebni, izurjeni in požrtvovalni ljudje. Na podjetju Nigrad še postrežejo z informacijami in pogojih za izvajanje zimske službe.
Akcijo za posip se izvede, ko se temperatura ozračja spusti do ledišča ali pa ko se sneg prične oprijemati cest in drugih površin. Vozila za pluženje pa bodo v pogonu, kadar na glavnih cestah zapade do 10 cm snega, ter v primerih, ko na lokalnih cestah debelina snežne odeje doseže 15 cm. Ob tem vodja zimske službe pri Nigradu apelira na občane z naslednjim sporočilom. Za konec bi še rad prosil vse Mariborčanke in Mariborčane, da svoje vozila v času snežnih padavin parkira izven javnih prometnih površin, saj tako lahko omogočijo zimskim enotam nemoteno služenje. Medobčinska inšpekcija bo v zimskem času vršila nadzor na območju mestne občine, predvsem iz razloga varnosti ter omogočanja nemotenega dela zimske službe. Ob ugotovljenih nepravilnostih medobčinska inšpekcija glede na izkušnje iz preteklih let opozarja, torej lastnike, opozarja uporabnike stavb in drugih funkcionalnih zemljišč na pravilna delovanja na obveznosti, ki izhajajo iz občinskega odloka in po dosedanjih izkušnjah vsi ti že na podlagi izrečenega ustnega opozorila inšpektora na terenu nepravilnosti ustrezno odpravijo. Vozila morajo za varno vožnjo biti še predvsem v zimskem času ustrezno opremljena. Na to so opozarjali policisti iz prometne postaje Maribor že pred zimsko sezono. Torej, zakon o pravilih cestnega prometa za osvežitev govori, da je zima od 15. novembra do 15. marca. V tem času moramo pač imeti motorna vozila opremljena za predpisano zimsko opremo. Torej, kaj se šteje za zimsko opremo? So zimske pneumatike z globino dizela najmanj 3 mm ali pa letne pneumatike in pa v vozilu ustrezne verige ali pa njim ustrezni pripomočki. Ob predložitvi osebnega dokumenta na sedežih mestnih četrti in krajevnih skupnostih lahko občani prevzamejo 20 kg soli za posip. Zagotoviti morajo svojo embalažo ter predvsem, da v času epidemije z novim koronavirusom upoštevajo vsa varnostna priporočila. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Čez nekaj trenutkov se bo začela vaša najljubša oddaja Kdo vam laže, zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Želim vam, da ostanete na varnem in želim vam, da ostanete zdravi. Lahko noč.